Za Giuseppeja Mortenzijem je očitno naporna noč. Zjutraj je delavce pričakala prazna hala, v kateri so pri 40 stopinjah likali in pakirali nogavice brez okon in ventilacije, zmečkani računi, pogodbe v smeteh. Krčtema steklev, tudi ena izmed pogodb, kole konča. Prek elektronske pošte je zapisal, da je moral oditi, ker se je počutil ogroženega in da bodo vsi odpuščeni po končanem delu. Takoj so zavrteli telefone. Nobeden nas ne sliši, sem danes klical tudi na inšpektorjate, so mi rekli, da ni uradnih ur, policaji so tudi rekli, da oni ne morejo nič. Skratka, štala, kaj ne rečem, štala. Inšpektorica je to vendarle prišla. V podjetju so bili trikrat, na zadnje konec junija in ugotovili kršitve pogojev dela, nadur, neplačevanja bolniške odsotnosti. Izdali so ureditvena odločba, a očitno se je delodajalec na vse požvižgal. Če smo opozorili, da dodatek na delovno dobo nam pripada, so nas zagotavljali, da ne, da to sploh ni res in da to po zakonu ni več in tako naprej. Prvo dva meseca po 300 evrov, pa smo prišli do 600, zadnjih plač pa sploh ni. Študentom bodo denarja z izvršbo skušal pomagati študentski servis. Kontaktirali smo tudi računovodstvo njihovo, ker pač do njega se zelo težko pride, oziroma se ne da prist. Nekaj narobe potem pač tudi zakonodajo, da ne garantira temu tujemu kapitalu, ki ga vlagamo, tudi neke odgovornosti. Zaposlenim pa bo pri tožbi na pomoč priskočil sindikat, a ker je to družba z omejeno odgovornostjo, lastnik ne odgovarja z lastnim premoženjem. Pa še to, podjetje Italijanu prodala slovenska družba. To je bilo že 20. v letu in pol.